Fit for Kid program je temelji na širšem pomenu in sicer fit učenje za fit otroke. Torej sam izhaja iz besede fit, ki pravzaprav pomeni biti v dobri psihofizični kondiciji, izhaja iz termina mens sana in corpore sano. To pomeni, da v bistvu ta program je sestavljen iz osnove, to je fit pedagogike in strokovnega usposabljanja za pedagoške delavce v vzgojno-izobraževalnem sistemu. To pomeni, da znotraj tega programa usposabljanja se izvajajo različna interna izobraževanja, centralizirana izobraževanja, to pomeni na nacionalni ravni za izbrane pedagoge, ki se intenzivneje učijo uporabe teh veščin oziroma metod v praksi. Sestoji tudi iz didaktičnih delavnic, kjer se skozi učni proces dodatno usposabljajo strokovni delavci. Potem pa seveda ta program zajema še dodaten program, ki ga vključujemo v redni učni proces. Njegov imenuje se program Učimo za življenje, ki zajema vsebine za krepitev zdravja in sicer s temeljem za spodbujanje telesne dejavnosti in v bistvu razumevanja, kaj to pravzaprav je aktiven stil življenja in kako skrbiti za svoje lastno zdravje. Fit pedagogika temelji torej na učenju v gibanju in povezuje še dodatno različne stile poučevanja, predvsem pa tudi različne strategije učenja. Eden izmed ključev fit pedagogike je tudi to, da mora strategija poučevanja potekati tako, da je učenec glavni igralec učnega procesa, učitelj pa dejansko režiser. Poučevanje po metodi Fit for Kid poteka tako, da vključujemo fitaktivne metode in hitre stimulacije. Hitre stimulacije, to so v bistvu visokofrekvenčne aktivnosti, ki trajajo tam nekje od 2 do 3 minute, zato da poženejo po kri po telesu, da se spodbudi krvni obtok. Gre za to, da se z igro in z zabavo, z gibanjem učimo določenih stvari. Vključuje se gibanje, pa ne samo gibanje, tudi hočemo vključiti čim več čutov, ker pač otrok od tega več odnese. Nista vključena samo vid pa sluh, tako kot je bilo včasih, pač pa tudi drugi čuti. Med učenjem matematike veliko krat delamo račune, mečemo žogice v zrak, imamo medalje, pa si jih pa menjamo, pa pihamo tulce ali pa smo na vrču. Učenje matematike na tak način mi je zelo všeč, pa tudi bolj si zapomnim. Prednosti poučevanja po tem programu so zagotovo te, da so otroci veliko bolj samostojni, samozavestni, da se na zabaven način naučijo tisto, kar se na mogoče tist način, ki smo ga bili mi navajeni, precej bolj dolgočasno. Tako da otroci dobijo veliko več znanja, to znanje je trajnejše in seveda situacije v razredu so veliko bolj sproščene, otroci se skozi na zabaven način in skozi igro se učijo, tako da je pač njihovo znanje veliko trajnejše. Pa je najbolj pomembno, je ključ fit pedagogike rezultat in to je funkcionalna raven znanja. To pomeni, da tisto znanje, ki ga otrok usvoji, da dejansko ga usvoji do te mere, da ga zna v življenje umestiti in uporabiti. Torej ne gre za trenutno znanje, ampak pravzaprav za znanje, ki ostane na dolgi rok. Fit pedagogika je pravzaprav sodobna učna strategija. Torej namenjena je otrokom in mladostnikom 21. stoletja. Če jo primerjam nekako z računalniškimi igricami, postavlja učečega v to dinamiko, ampak v stvarno dinamiko, kar pomeni, da dejansko vpliva na razvoj in ohranjanje sposobnosti in spretnosti, ki jih mladostnik oziroma otrok razvijata.